Ta december podarite svojim otrokom radost. Podarite jim nepozabne praznike v hiši radosti. To je kraj, kjer se zaiskrijo otroške oči, kraj, kjer se izpolnijo otroške sanje in uresničijo tiste drobne želje, na katere smo že pozabili. To je kraj, kjer se otroci prepustijo domišljiji, se prelevijo v škrate in vile, pošljejo lepe želje na severni pol in se prepustijo čarobnemu trenutku. Tudi vi lahko podarite otrokom radost. Naj bodo letošnji prazniki nepozabni s hišo radosti.